nam ubije okus, nam prevlada in tudi seveda kalorično vemo, da ni preveč priporočljivo. Krompirjev pire je tudi zgodba, o kateri se recimo med ljubiteljskimi kuharji veliko govori, obstajajo tudi različice, različic in iztočnike. Kako vi pripravite krompirjev pire? Ja, krompirjev pire je najbolj klasičen in enostaven krompirjev pire, ki sem se ga jaz, bom rekel, naučil pred dobrimi 50 leti, ko sem